Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Passat, letnih izdelave 2020 in 116 tisoč preloženimi kilometri. Zaščita zadaj, nepoškodovana, zadaj levo, prema vzmet blažilnik v odličnem stanju, prav tako na desni strani prema vzmet blažilnik, odlično ohranjeni, rezervoar za gorivo, brez poškodb, lonec, izpušni lonec, brez znakov korozije, zaščita podvozja na levi strani in na desni strani, nepoškodovana, spredaj levo, roka manšeta končnik vzmet, odlično ohranjeni, prav tako na desni strani, roka manšeta končnik vzmet, v odličnem stanju, zaščita motorja nepoškodovana, odbijač spredaj, brez poškodb, le na levi strani manjša praskica, platišče spredaj levo, nepoškodovana pneumatika letnik 2023, 8 mm profila, prag na levi strani, brez poškodb in brez prask, platišče zadaj levo, nepoškodovano, v odličnem stanju, pneumatika letnik 2023, 8 mm profila, odbijač zadaj, odlično ohranjen, platišče zadaj desno, v odličnem stanju, pneumatika letnik 2023, 8 mm profila, prag na desni strani, nepoškodovan, platišče spredaj desno, v odličnem stanju, pneumatika letnik 2023, 8,3 mm profila.